igral iz Music Maxa. Pri sebi imam kitaro Flight F230. Gre za akustično kitaro, malo manjše velikosti, ki je kljub temu zelo glasna in je zato primerna za učenje, za žurke, za vse, kar potrebujete akustično kitaro. Vrat je prijeten za igranje in ker je malo manjša, tudi lepo sede v roko. Navijalci so kvalitetni in lepo držijo glasito, se pravi, s to kitaro dobite vse, kar potrebujete za zelo, zelo dobro ceno. Zveni nekako takole.